Dober večer. Hvala vsem, ki ste prišli. Zelo sem vesel, da je tako. Žal smo v trgovini, ampak hkrati pa tudi zelo lepo, da smo v trgovini, ker je ta trgovina izredno lepa. In taki lepi trgovini pristojajo lepe pesmi in lepa literatura. Jaz bi se zelo rad zahvalil gospe Simoni Kozek, predsednici uprave name, ki moram reči, da že leta skrbi za krasno povezavo med javnimi ustanovami, oziroma nama skrbi, tako bom moral reči, nama skrbi za to, da je povezana z gledališči, da je povezana z glasbo in tako naprej. In zelo sem vesel, da je letošnje leto, ko v drami poskušamo praznovati 150-letnico ustanovitve dramatičnega društva, ki pomeni pravzaprav prvo sanjo o profesionalizaciji gledališke umetnosti. Vse, kar je danes tukaj, kar je gledališče, je nastalo tam pred 150 leti. Zelo smo ponosni na tisti čas, zelo smo ponosni na tiste ljudi, ki so to takrat sprožili in mislim, da je to bil en od pomembnih kamnov v obstoju naše dežele, če bi tako lahko rekli. Dogovorili smo se, da bomo vsak četrtek ob 6. igralci drame brali pesmi. Da jih bomo brali tukaj, če bo lepo vreme, jih bomo brali zunaj. Želeli bi si, da nas bo čim več, da bomo veseli, da se bomo lepo imeli. To je bistvo. Lepota, ki nami ni tuja, nam pa tudi ne. Jaz upam, da bo med nami tukaj valila. In jaz vam bom takoj za začetek prebral eno pesem, ki sem jo danes dobil iz sicer od Marjana Strojana. Vprašal sem ga, če lahko berem njegove pesmi in je bil vesel, pa je rekel, čakaj, Igor, ti eno pošljem. Imenuje se Nesmrtna ljubezen. Ta je nova, nihče še je ni slišal. Med vsem, kar sem zadnji čas videl na svetu, me je najbolj razveselil most z bronastimi čevlji. Lep, čez ozek kanal sredi mesta, železno ograjo in ob njej z vrsto v bron ulitih čevljev in čeveljcev. S podatki o lastnicah in lastnikih. Ime in priimek, letnici rojstva in smrti, poklic. Ošvedrani čevlji odrskega prvaka tragičnih vlog. Starinski gležnarji, koncertne sopranistke, mogoče. Elegantni šolnici zgodaj umrle Julije, ene in druge. Lakirani šolni dirigenta Mahlerjevih simfonij. Baletni copatki neke davne bele in črne labodke. Vajeni smo zaljubljenih mostov s ključavnicami. Ti čevlji pa so bili zaljubljeni v gledališče. In to je, vemo, nesmrtna ljubezen. Kako lepo. Jaz bom pa najprej prebrala 3 pesmi od Maje Haderla iz pesniške zbirke Dolgo prehajanje. Kralj Matjaž obišče svojo vas. Nekega dne je stari kralj zapustil goro, da preveri, ali je vse, kakor je prav. Hodil je po vasi in pozdravljal svoje državljane, zdaj v tem, zdaj v onem jeziku. Videl je stolpiče, ki so se zdaj v tej, zdaj v oni barvi vzdigovali iz kmečkih hiš. Iz ptičje perspektive je vasica videti kot kamnit šopek, je rekel kralj.
Tudi svoje vrtove krasimo s pisanimi girlandami, je iznesel župan. Iz naših grobov so, vidite, spoštovani kralj, nastali travniki za sončenje. Vse se obrača na bolje, odkar vlada novi kralj. Vsak mesec z ognjemetom počastimo napredek. Vaška godba igra skladbe o severnem in južnem tečaju. Govorimo tudi skupni jezik in nadeli smo si nova imena. Meni je zdaj na primer ime optimator rekreacijskega območja. Oho, je rekel kralj, to je pa lepo in čudovito veselo. Na poti čez Vaški trg je malo zašel in za en srhljiv trenutek obstal. Zastirate mi pogled, je iz druge smeri zaklicalo neko dekle. Stopite prosim stran. Zdaj bi moral zaplesati, je pomislil kralj in nekajkrat dvignil svojo tenko nogo. Kralj pleše, so se razveselili državljani. Počasi nas bo pa le razumel. Lepo je bilo spet priti domov, je kralj pomahal v slovo in se zasmejal in zajokal in vstopil v rov. Hiša želja. Daleč je hiša, o kateri sanjava. Majhna je, a prepolna odzvena. Najina glasova se v njej pozibavata na tonskih lestvicah, kot pozabljeni kitici ljubezenskih pesmi, ki so izgubile svoj lesk. Vsak zgrešeni ton omaje najino vročično ravnovesje. Z občutljivim sluhom prisluškujeva presketanju prahu, ki se v valovih plazi po tleh, in slišiva, kako se praznina oglaša v nokturnu. En sam zamah metulja s krili bi lahko na tem kraju, kjer sva drug brez drugega, narasel v tornado. Izmišljava si rože, ki si jih podarjava, lokvanje, ki cvetijo na suhem, majnice, ki plavajo v potokih, magnolije, ki koreninijo na okenski polici, in si piševa kartice iz krajev, kjer se ravno mudiva, kaj si ogledujeva drug za drugega, a tisto le na pol razločiva. Vse mehkeje se naju polašča domotožja in pri tem rase, kar naju ločuje, naju združuje. Ljubljanica, reka spomina. Sklonjen k počasni reki, poznavajoč legende o 3 gorah, 3 mostovih in 3 lipah, vajen do dna izmeriti vsak nežni lamento, zroč proti dnu, iščeš svoj slovenski obraz, edino resnično zgodbo. Voda med tem ponika v podzemlje, spreminja imena, smer, nabrežje, težko nosi sulice, fibule in sekire. Brezizhodno lebdi v rečnem koritu mora davnih pokolov. Jalove in raztreščene stopom plavajo prošnje in zaobljube. Iščoč sebe, zagledaš tisto drugo, popačeno in zabrisano, padajoče navzgor. Nisem vedel, da bo tako primerna za današnji dan Marjan Strojan z naslovom Vreme. Poleti ga dobivamo od Azorov in iz Biskajskega zaliva. Kormorani in Portugalci begače se ne znajo pohvaliti z boljšim, lahko zadržali zase. A vreme je, kakršno je, in veseli so, da gre dalje. Pošiljajo nam fronte, ki nad Alpami oslabijo in obvisijo nad glavo v obliki krmežljavega oblaka in mokre lune opoldne. Vrstijo se tako imenovana indijanska poletja, sledijo jim monsuni epidemij, krešejo se električne nevihte, sikajo suše, škripljajo pozebe in žled. Meseci brez R postavljajo nove vročinske rekorde in, kot rečeno, tudi ostali niso ne vem kaj. Imamo nalive in točo veliko kot kamen, a se to ne dogaja vsak dan in je malo v primeri s tistim, kar imajo drugje.
V glavnem smo deležni milih zvezd in zim, tudi kadar bi raje kaj drugega. Vreme je tista stvar zunaj, za katero vemo, kakšna je in kako kaže, ne da bi jo nujno opazili. Nasprotno pa opazovalci pogosto opazijo najmanj. Ko nam gre za nohte, niti srede na petek ne vemo nič. V vremenskih rubrikah so neurja zamenjale motnje, napoved obeti, lepo oblečene ženske stresajo anekdote, ki se zdijo korak pred vremenom, a ni jasno čigavim, čeprav nas nekaj od vsega vedno zadene. Vetrimo in oblačimo z njim, sledimo mu z dežja pod kap, vedno znova se damo speljati na led. Toda fronte so, kar so. Ni jim do smeha. Sovražijo se v dno duše, se žrejo med sabo fanatične, zvite, ujete v višjo igro ciklonov, strateško raztegnjeno čez Atlantik. Od zeleno-rdskih otokov do Grenlandije, od Irske do Urala se vrtijo po matematičnih vzorcih, ki so najlepši na svetu. A delujejo le na daljši čas, čeprav takrat temeljito. Za njimi se valijo poplave vremena, jutro enako jutru, dan enak kamnu za vratom, noči brez sanj, ljudje se obešajo, skačejo, se zapirajo v garaže, nesreče vse več in gre nam vse slabše. Ne rečem, da zaradi vremena, a je to zmeraj nekako zraven. Sumimo, da ves čas nekaj naklepa in da nima dobrih namenov. In če ne dobrih, kakšne? Zvečer pa, ko se spominjamo dneva, nas ne briga za vreme, čeprav je to največkrat vse, kar je ostalo za njim. Razen tega, zamislite si Beneški zaliv, ki plivka ob Kraški ob, čez Tartinijev in čez Markov trg, kjer pod tonami vode, kakor v akvariju, cvetijo mize in stoli kavarne, lođa in vhod v kampanile. Pri eni od miz sedi Ernest Hemingway iz romana Z Bogom orožje, pri drugih Thomas Mann, Wagner, Mahler, Puccini, Henry James, Ruskin, evropska romantika, ruski balet, Joyce, Nietzsche, Čehov, Izidor Cankar in kar je še takih. Če se zdi pretežko, prilagam zemljevid, na katerem zemlja v tekmi z vremenom izgublja s hitrostjo ene Portugalske na leto. Laže je misliti to, česar ni. Tega, kar je, si ni več mogoče predstavljati. Pričakovali bi prazne trgovine in vrste pred bankami, a se to ne dogaja. Ponudba na stojnicah je pravlična, kakor nebo nad njimi. Božične češnje, velikonočno grozdje, marelice, marakuje, liči, jagode, sveže skozi vse leto. Brez okusa, brez cene, a dražje. Počasi se draži še vse drugo. Nekje imam fotografijo ognjenika, ki se lušči iz nevihte, kakor gledališki prizori iz teme. Iz zavese pršca štrli krma čovna, položenega čez valove. Za njim lise snežink in sonca, ki preseva razdaljo med ljudmi in daje za hip nekaj prostora obrisu vulkana. Strašno se druži z lepoto in morda ni vsak danes nikjer tako polno ozadja kot na tej sliki. A lepota je, kakršna je. Ozadje je tisto, kar stane. Po drugi strani rad hodim v gozd, v vsakem vremenu. Sladek okus dežja pušča na ustnicah zrno soli, znamenje časa, v katerega sem se pred leti zaljubil. Prav tako v kaplje, ki po smolastih vejah polzijo med fresje in mah, čez modre kamne na stiku obale in gozda. Ne glede na letni čas, ob teh ponovitvah v nogah še zmeraj začutim ščemenje poletja. Čeprav se gosi ne ganejo z mesta ali pa se odpravljajo na pot predolgo in le do prvega ribnika. Od nekdaj je zadaj za mlinom plaval par, ki je vsako pomlad vzrejal 3-4 mladiče, enega je ponavadi vzelo neurje in jih poleti razkazoval pod slabo. Lani so jih našli v Kalu, uro hoje čez hrib. Šel sem jih gledat, ko sem se peljal po klub. Spet druge gosi letajo daleč, kakor še niso nikoli.
in ribiči in biologi begajo od enega kosa ledu k drugemu in lani so Rusi po tisočletjih znova odprli severovzhodni prehod. Razen tega selijo se tudi dnevi. Zgodnje poletje, moj najljubši čas v letu, se hitro poslavlja. Tu ga je še za kak dan, potem nobenega več. Zaganjamo se za dnevi, zalezujemo jih gor in dol, čez povratnik in čez datumsko mejo, ki na našo norost odgovarja z norostjo bibličnih razsežnosti. Toda dnevi so kakor kosec. Ptič, ki ga v travi nihče ni opazil, dokler njegovo število ni padlo pod kritično mejo. Preprosto so nehali gnezditi v naših poletjih. Vrtovi eksotičnih rož cvetijo pod žledom, preproge marjetic se decembra svetijo v parkih Srednje Evrope, kjer gosti v pisanih srajcah posedajo pred kavarnami, kakor v Neaplju. A sever je v zraku. Hrana bo dražja, spomini cenejši, oblaki bolj sivi, modrina neba bolj modra in sončni zahodi bolj škrlatni. Mislim, da je vse silovitejša lepota teh prizorov v zvezi z izginevanjem dnevov in da bi vajeni mlajših nebes Adam in Eva priči odklona planetne osi in nastanka vremena ostala brez besed. Izbrala sem še 3 pesmi Cvetke Bevc iz pesniške zbirke Medločjem. Medločjem. Tam se srečujem s snežnimi vilini, ki jim podajam otroško srce. In ga zdravijo s kopelmi iz blata in tokom vode, ki ga skoraj ni. A se mu predajam vsa, brezbrižno. Medločjem se vrtim kot zemlja, počasi. Tako bosa, tako spet gladka od zaupanja. Vem, da se tu oddajajo stanovanja lokvanjem, kačjim pastirjem in ljudem, da se dogodijo bivanja drugače, ker travne zeli zaspijo med odtekanjem spominov na prve stvari. Nisem pozabila čaranja in izločja spletam slovo s svojim belim potomcem. Okrasna zaponka. Seveda ne nosim aparata za zobe. Že zdavna ne več, kot dekleta s pisanimi zobmi na postaji, ki med seboj šepetajo, ej, kako atraktivna gospa. Ah, gospa, saj mi res ne pritiče, da zijam naokoli zmedenih misli. A kaj, ko sem se z okrasno zaponko zbodla danes? In sem taka vsa. O, dal mi jo je tisti, ki zdaj sadje nekje na Portugalskem prodaja. Nežno sva brisala nosove otrokom, ki so jih mimo najo vozili. Takrat, ej, kaj vse sva počela. Še s cvetjem cerkev krasila, kjer me je gledal kot njega, Boga. Iz steklenega kamna mi je sam zaponko napravil, ko sva od ljubezni dehteča smeje se prebirala Alana Forda v postelji iz Palisandra. Nemara zato slovesa ni bilo. In je v zaponki ostalo vse, zdrobljeno steklo in čas, in v njej nikoli nisem gospa. Nosim aparat za zobe, njemu na ljubo čipkast negliže, se z dekleti na postaji hihitam in sem prvič zaljubljena. Presenečenje. Vsako soboto pokličem očeta. S pripravljenimi odgovori na vedno isti, kaj delaš, se imaš dobro? Oba zadovoljna, na videz, odloživa govorno napravo in si spečeva palačinke, v spomin na moje otroške dni. Nekega jutra, prav sredi tedna, pa zabobni telefon v mojo mačkasto glavo in ljubimca, ki sem ga staknila sredi noči in zdaj stoka v moj halo. Kar naj bo upa poln, odšel bo brez kave, samo da naložim nekaj v mikrofon.
Tata, govori glasneje, se je zgodilo kaj? Ne, vse je v redu. Le odkje mi poplava besed, ki presenečenje prikriva in se kotali kar nekam med laži? Menopavza naj bo tabu. In kaj potem, če se mi zdi, da me življenje na rob odriva? Pa pridi domov in če kaj rabiš, povej, mi v ušesih odmeva, poslušalko v rokah obsedim. Kako je vedel, da me svet preplavlja in iščem sanje otroških dni? In zakaj pred menoj kava nenadoma in ljubimec, ki pravi, velja, jutri se oglasim spet? Jaz bom pa prebral še nekaj pesmi iz knjige Vreme, kamni, krave Marjana Struga. Uriel. Kje sem doma? Na zvezdi sveta, kjer zeva odprt prehod v zemski vrt. Zakaj tu stojim? Nebesa držim, da zemlja smeji se v rekah luči. Na najbolj mrk dan kot prikovan, v milijon senc odet svet na svet. Če ves čas sem tu, nenehno, še v snu, pod plaščem noči sijem v temi. Kje spim? Če se da, stoje spod neba. Težko je vzravnan dol